Spoštovani, v veliko veselje mi je, da danes tudi lahko v imenu oddelka za biologijo nekaj povemo o naših najboljših sosedih, ne, iz Nacionalnega inštituta za biologijo, s katerimi smo, evo, že skoraj 30 let si delili isto stavbo, zdaj se žal fizično razhajamo, ampak upam, da raziskovalno ne več. Tole, kar bom povedala, bo mnenje, ne bo znanost, o tem so kolegi iz NIB-a že vse povedali in mislim, da so predstavitve, ki ste jih videli danes, priča temu, kako vrhunska raziskovalna inštitucija je NIB, ki ne skrbi samo za bazične raziskave, ampak te raziskave tudi implementira, imajo veliko aplikativno noto in kar je najbolj pomembno, razvijajo nove metodološke pristope, ki so cenjeni, ne, prepoznani ne samo v Sloveniji, ampak očitno tudi v tujini, ne, in imajo dejansko globalen pomen. Tukaj bi izpostavila, da ne samo oddelek za biotehnologijo, ne, in sistemsko biologijo, ki evo, skrbi za raziskave na področju trajnostnega, ne, razvoja varne hrane, ampak tudi druge oddelke NIB-a, ne, ki skrbijo za ekosisteme, za zaščito okolja, za zaščito zdravja, ne, in v bistvu obravnavajo vse aktualne tematike, ki so danes pereče, ne, na globalnem nivoju. No, morda samo še moje osebno mnenje. Kolegi iz NIB-a so seveda sodelavci, prijatelji, vendar pa v bližnji kontakt z njimi kot raziskovalci sem prišla šele leta 2018, ko sem po srečnem pač razpletu na projektnem razpisu dobila raziskovalni projekt. Raziskovalna tematika me je takrat peljala tudi v vode, ne, s katerimi se ukvarja skupina profesor Grudnove in sem jih prosila za sodelovanje pri tem raziskovalnem projektu. Zdaj, projektnimi partnerji je vedno takole, da jih moraš skozi klicati, a veš on moj projekt, pa bi naredil kakšno, kako gre, kdaj bomo tisti poskus. Tukaj sem doživela dobesedno pozitivni šok, ne, skratka, tiho, odgovorno, mirno, umirjeno in vrhunsko profesionalno so to speljali do maksimuma. O rezultatih žal ne bom govorila danes, ker še vedno niso zaščiteni, ne, so v postopku zaščite z mednarodno patentno prijavo. Ustanovili smo tudi start-up podjetje, tako da res nimam besed, da se dovolj zahvalim. Brez pač prispevka, ne, sodelavcev iz NIB-a to ne bi bilo možno. Jaz si želim samo to, da bi še naprej ostali taki najboljši sosedi in da nam nikoli ne zmanjka vneme, ambicij. In to je tisto, kar nas biologe tudi druži, ne? Ta ljubezen, strast do tistih osnovnih življenjskih zakonitosti in narave. Tako da hvala lepa in veliko, veliko uspeha še v nadaljnjih pač raziskavah. Mogoče, Kristina, čez 10 let bova pa najin prispevek oziroma naš prispevek takole enkrat predstavljali. Tako je. Hvala.